Ми не бомо вас час тук е привилегирани, господ Чупан, господ Милер, да поста вас час се дела, да бомо само първи да имаме нашата конференция в правили на сутре, на Делевани, па на поста господ Каламар, господ Пивец, с този оглед, че сте го направе, да ни разбежи да познаме на подробност на отговаряне на ваше обрешание. Така да, мама тук е позовите зачетък, на Делевани, па го неколико другачно. Все се живо знамо, моя име е Вера Кузко-Подушек и съм за Кузко и Дърво. Пък делямо обещане явност и по проекту отпаяне и чищане отпадни и вода в Кодичи от Соре. Тук же речено, наши съговорници са господ Пенше, Жупан Шкопи Роке, госпа Мойца Милер, изложки комунале, като получива управлялца, чисто им да направи Шкопи Рока, господ Каламар, са на мои леви, представник управлялца и господ Радослав Пивец, и е проектант и главният момент на нашата конференция е представите централно чистина на право школа Лоха и е за начинка си на месен, като е за първи зачина своя еднолитно пустосно образование. Така, градбена дела все мора, тако мора да е на место и задева тече в проект отпаяне и чищен отпадни вода в Кодичи от Соре, проект получен от Шкопи Рока, е сицер дел скупина проект отпаяне и чищене отпадни вода в Кодичи от Соре и соди в пример регионалнега проекта, по катерен се подозвие още Горине Вазполяне, Железни и Мишини. Усот по-заправо дела потека е зело в склада за почетуване черти, кар е зело похвално. Операцио па колег общин, тези ти се нещела, делно тоде се финансира в Европска економия и Синтелизмотизиската склада. Сваја се в опиру оперативнега програма развоја околска и економитна инфраструктура за околовие 2017-2013 развоја приоритета, разко околја включа вода, приносно за битва, отлайни, чешчите комунални вода. Това пък отзвърно морам измере погледат, прозаправо морам измере сплоти с спомните, какво потека финансирания и какво задева, какво е задева съставлено. Под речено, преди да си го могледали, направо и могледали, че сте е покрени на тези вършите трудности, това се подобава лъвко туриста и ваше дело, но не просто господа шета за пар десет, преди на то да е постигна направа в изкуственото образование, Hvala lepa, najprej lep pozdrav in hvala, da ste se odreženi do poslednjih časov te konference, da bomo jih zgodilo. Moramo reči, da v Naloškem imamo zdaj res največji poseg občinsko investicijo v zgodovini. Skupaj je vredna 36 milijonov evrov, od tega smo 20 milijonov evrov neporabnih sredstev. Nadejamo se še za 3-4 milijone. Upamo, da bomo na 8 razpisu še uspešni, tako da lahko rečemo, da bo ta investicija v veliki meri nepovratno financirana, da se pravi iz kohezijskih skladov, iz razvojnih skladov in pa državnih investicijskih skladov. Kar zadeva same kohezijske Kodičje Sod, kot je bilo rečeno, sodelujemo vse štiri občine. To je največji del tega našega projekta, vredno 13,4 milijona evrov. Za 12,4 milijona evrov je že grejeni oziroma narejeni del. Tako da lahko rečemo, da nam manjka še 4-5 odstotkov. To so pa predvsem dokončanje zadrževalnika pri tehniku in oba kanala pri tehniku. In pa seveda tisti del, za katerega smo se bali, da bo prekiteval, to se pravi prečenje portala južnega dela obvoznice Škofje Loke. Tam je še 90 metrov primarnega kanala v Ustalu za zgodit. To je tisti del, ki bo verjetno zadnji zgrajen, ampak vse še na predvidenih rokih. Tako da lahko rečemo, da do junija, do konca junija naslednjega leta bo zadeva v celoti narejena, prevzeta, imela uporabno dovoljenje in končalo se bo tudi poskusno obratovanje neobjektnih napravah. To je dejansko najbolj pomembni objekt ali pa najbolj pomembna investicija predvsem tega, ker bo potem praktično celoten
celotno območje Škofje Loke, tam kjer po zakonu moramo zgraditi čistilne, se pravi odvajanje in čiščenje odpadnih voda, tam kjer je na strnjenem naselju več kot 2000 prebivalcev, bo dejansko do konca naslednjega leta urejeno in bodo lahko vse manjkajoči prebivalci oziroma tisti objekti, ki še niso priključeni, se bodo lahko priključili na kanalizacijski sistem, ki bo v celoti imel tudi poznavanje oziroma čiščenje odpadnih voda. V nadaljevanju zaključujemo zdaj še sekundarne kanalizacijske vode v Puštalu in Rekečah in Gorenji vasi, v Cankarjevem trgu in v Stari Loki se pa morajo ta dela dokončati do konca meseca avgusta, ker imamo tam dobljena nepovratna strukturna sredstva, ki moramo črpati do omenjenega roka. Potem nam pa ostane seveda še en del, na katerega tudi ne smemo pozabiti, s katerim se tudi zdaj že ukvarjamo. To so pa male poselitve, to se pravi zaselki z nad 50 prebivalci. Tam imamo narejene že projekte oziroma idejne projekte. Z izjemo dveh zaselkov smo že povsod jih predstavili, kako naj bi izgledali, kakšne so možnosti, bodi si z malimi komunalnimi čistilnimi napravami, bodi si z skupnimi čistilnimi napravami. Na vsak način bomo skušali doseči, da bo čim več malih kanalizacij, ki jih bo občina skušala v čim večji meri sofinancirati, zaradi tega, da nekako zenačimo in pravično razdelimo sredstva, ki smo jih nepovratno dobili, ki so pravi, da bodo tudi tisti prebivalci, ki niso neposredno vključeni v ta veliki kanalizacijski sistem, da bodo pridelili dela občinskih sredstva. Mislim, da bo tudi, da bomo tudi tam uspešni. V letošnjem letu predvidevamo pridobiti mnenje prebivalcev, oni se morajo sami odločiti, na kakšen način bodo prišli. V naslednjem letu gremo pa v projektiranje, ampak to je pa že stvar naslednjega leta in naslednjega. Lepo postupke še. Na tej lokaciji bodo še gospod Miller, ki je že rečen na Tiloške komunale. Prosim, če nam lahko pred ogledom še na takvi postavi staro čistilno napravo, da bi se pridobitve dobave, kaj je tista pridobitev najpomembnejša, oziroma kaj so bile pomembnosti stare, kjer ste sedaj za dobavo izboljšali stari. Bolje ste živeli. Kot vidite, je vse novo, stare čistilne naprave, v bistvu ni več, ampak bolj kot to, kaj je čistila stara čistila, se meni zdi, da se v Škofji Loki premalo povdari ali pa da Škofja Loka premalo pove, kako so tukaj tudi že pred 40 leti ekološko osveščeni, da je Škofja Loka imela čistilno napravo za čiščenje odpadnih vod že leta 1974, kar pomeni, da leta 1989, ko je Ljubljana začela razmišljati o čistilni napravi, tukaj že 15 let čiste odpadne vode na čistilni napravi. Na tej čistilni napravi je leta 1984 začela delovati kogeneracija. Vpor na bioplin, kar pomeni, da so Škofji Loki znali že leta 1984 pridobivati električno energijo iz odpadne vode. Snovi, ki so odpadne vode, iz katerih se tvori bioplin in na stari čistilni napravi smo kar eno tretjino električne energije pridobili iz odpadne vode. Kogeneracija v Škofji Loki je bila prva generacija na ozemlju nekdanje skupne države Jugoslavije in takrat je bilo v časopisih, imamo arhivirane, kakšno čudo je to v Škofji Loki, da znajo iz odpadne vode pridobivati električno energijo. In ta kogeneracija je delala dolušitve, zdaj se je naredila nova kogeneracija in v bistvu ta zagotovljena je kontinuiteta pri ekološkem ravnanju na tem območju. Kar se pa tiče izpustov v reko Soro, je ta stara čistilna naprava zgrajena samo za sekundarno čiščenje. Kar pomeni, da ni bila namenjena za odstranjevanje fosforjevih in dušikovih spojin v celoti, in to so tista kanila, ki niso primerna za izpuščanje.
srečanju veliko in leta 2010, ko se je zakonodaja spremenila, da je v bistvu treba na celotnem pohodu Donave, kam spada Kosora in Sava, do Črnega morja moramo v bistvu vsi poskrbeti, da poteka na mir v rekah čim manj in ta nova čistilna je zgrajena na ta, na ta namen, da bi znala očistiti odpadno vodo za eno stopnjo več, kot je bilo takrat, ker da tukaj še stara čistilna naprava. Stara čistilna naprava je prav tako morala zadostiti vsem veljavnim podpisom in v bistvu prehodni rok je vse čistilne naprave oprošča tega, da bi mogli čistiti šiki prostor že danes. Rok se izteče konec leta 2015, je bil v bistvu ta pokus, da je to stara čistilna naprava imela vse potrebne meritve za izpust neko soro, tako kot je treba. Pogledi tega roka, če se ne bi posodobila, bi pa prekovedal za služevalci. Zato v bistvu polagamo vse upe na to, da bi nova čistilna čista odpadno vodo pripotekla v čiščenje celotnega prostorja in celotnega dušika. Še hvala za te podatke. Sedaj pa jaz predlagam, da se opravimo na ogled in da nam Palamar predstavi, kaj se ti novi tekstili. Pa da tudi zelo lahko postavimo vprašanje, ki se mi nekako lažje. Tako da tukaj pričinimo neko teorijo, ki smo tako ali tako Tukaj se nahaja zadruževanje, ki se je dobil v žrtah, zdaj je nje zastupno same čistiti zagrave. In zato je naredila komentacijskega sistema, ki je tega komentacijskega sistema zagrave. V tem objektu vidimo grobe grablje, ki očistijo odpadno vodo grobih atlantskih delcev. Objekt je nekje dimenzije od 22. Večinoma objekt pa je pod zemljo. Se pravi, so tudi vsega. Zdaj pa ta zima je tam zelo grob, ki so še tisto. Zdaj, če se ogledamo samo v grafije, grobe. Grobe grablje, ki očistijo odpadno vodo v večji kanalski delci. Funkcija zadrževalnega bazena pa je, ko v večjih nalivih deževnem obdobju omeji dotok na samo čistilno napravo. Se pravi, ko zadrži tiste prve ruke same vode, ki se pol preko prelivne stene preliva v zadrževalni bazen. Mislim, kot sem prej omenil, ima kapaciteto okrog 1500 kubičnih metrov. Ne, prvo čiščenje odpadnega.
kakšni pa ti cicili? Cicili sam cedil to, kar je od 700. No, potem pa recimo... Koliko je pa cela površina objektov vseh skupaj? 3500. To je kar ena večja kratič, ne? Ja. Ja, ne? Meni je tudi ne? Največji se da. Mali morske, 90,000. Aha. Zdaj se 30,000. Aha, aha. Celja ima tudi veliko, ja? 150,000. Ta je bila težka, ne? Koliko je, da je bila na licu mesta, stavila je bila novna, ne je to. Zelo težko tudi. Ja, ja, ja. Je napravo, nismo imela stavila. Naravno to smo hvala vprašati, kaj pa vmes ni nec tega. Ta nas teži grade. To je tudi potekalo fazo. Se pravi, ko smo mi s predhodnimi predržavami, v to bile enko tega porušili, na tistem mestu smo bili novega, podali v pogod, na to spet smo predržavami, ki so manj s tega fazo. Kaj se vsem, ki so gradi, pa mora čestino delovati. Normalno delovati. Vsi manjši nastopati. Ja, ja, ja. In vam je uspelo. Ja, to je lahko mojca objektivna, je delalo merita čez temu gradu. Ne, ne, prijavljeno. Nula, okej. To je najboljši. Ja, ribiči, ribiške družine. Ja, pravijo, da sem kujša tako inšpekcija. Vse je prav, ne? Potem se že prej vse prej uredi, ne? Da ni pa treba, da prej. Točno tako. Ja, prvi dija češljene se je porušal v Gusta 12. Aha. Zadnji bazeni pa decembra. Aha. Eno bo da oni se zelo vse res. Ja, ja. Delalo. To zelo predlagam, gremo naprej. Ja, gremo naprej. Logistiko naprej pa imate urejeno. Globih delov pa vse dekilo. Pa bo. Zabr makanje. To je za objekt mohanskega prečiščenja, kjer odpadna voda iz zdrževalnega bazena iz drugih grabe priteče na fine vodne.
kar da pa. To so pa primarni in sekundarni zalogovniki blata ter dve gnilišče in plinogram. Se pravi, celotna linija blata je osnovna. Kakšna pa garancijska doba, da to se zaupra? Kako se to dela? Ja, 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 ja. To je onaj, što se znači.